Devet avtorjev domačinov iz Selnice ob Dravi je tokrat postavilo svoje dela na ogled. Kljub temu, da so z ustanovitvijo razstavnega salona Lojzeta Šušmelja postavili visoke standarde razstav, ki bodo jih postavili na ogled, so se tudi amaterski umetniki lahko postavili ob bok profesionalcem, tako pravi tudi strokovnjak. Vsak predstavi nek svoj osebni pogled na recimo tematiko oziroma motiviko, ki je bila tokrat portretna in avtoportretna. Dejansko gre za en razpon od čistih abstrakcij preko stilizacij razno raznih do recimo kakšnih neoimpresionističnih, realističnih, tudi nekatere skoraj fotorealistične, najrazličnejše tehnike od grafike, akrilov, akvarelov, torej tudi risb in kipov. V recimo Siporexu tudi ali v kakšnih nerjavečih kovinah in podobno. Skratka, avtori so dejansko pokazali neko znanje, tehnično tudi in pa seveda likovni izraz, ki je individualen. Zanimivo je, da so nekateri avtori in avtorice predstavili dela, ki so v različnih tehnikah ustvarjena, pa tudi v različnih slogih. Se pravi, da nekako dokazujejo, da tudi radi eksperimentirajo, da nekako razvijajo svoj slog, ne ostajajo ves čas v eno in istem izrazu, tako da, ja, zanimiva razstava. Vsak avtor je predstavil svoje najboljša ali najljubša dela. Tako smo lahko videli zvedavega enoletnega vnukca, ki na počitnicah srka najljubšo pijačo iz stekleničke. No, ravno oči so tisto, kar sem hotel poudariti, ne. Po očeh je razpoznal, ne. Velike, široke, rjave oči. Potem sem še dodal tole kapo, ne, da je malo kontrast med zeleno in modro barvo. Tudi od zadje sem dodelal, tako da mislim, da mi je portret kar uspel, ne. Videli smo lahko veliko zanimivih tehnik portretov oziroma avtoportretov, vsaka umetnina pa govori svojo zgodbo. V osnovi namen narediti avtoportret Selnice. In to Selnico ne oblikujejo samo institucije, zgradbe, ampak tudi ljudje. In predvsem ljudje so tisti, ki so dali dušo temu kraju in zdelo se mi je pomembno, tako kot vsako obdobje pušča za sabo tudi neke dokumente in ga časa, da dam prostor tudi tem, ki so tako tovorniku, po katerem se imenuje, tako Šušmelju, zaradi katerega smo mi lažje vstopili v neko likovno produkcijo, ker smo imeli tradicijo, ker smo imeli ene zelo zdrave korenine, ki smo jih lahko samo nadgrajevali in pa drugem, recimo tudi Selničani in v tekstu samega kataloga sem tudi napisal, da je prav, da so in prav je, da se jih spomnimo, da jih pustimo tudi nekaj za druge avtorje, druga platna in da, če se kdo pa ne najde, pa mogoče tudi zaradi tega, ker bo mogel še kaj narediti za to, da se bo pojavil na naših portretih. Ta portret bi lahko bil tudi za 1000 obrazi. Toliko je, to pomeni toliko vlog. Ne, na eni strani je Štef, Arnold Tovornik s klobukom Štef, po drugi strani je v eni drugi vlogi kralja, recimo, ker je to se skupaj asocijira na neko krono. Je pa drugač bistvo vsega, da sem z dvemi različnimi tehnikami obraz delal. Ne, eno je s krpic, tako so rekli, s koščkov, pljučevine, na drugi strani pa iz žice. Se tudi da, in če bi bil dober, mislim, mojster in v tem še bolj vešč, ne, bi seveda to lahko tudi lepi portret se naredilo. V bistvu je pa prikaz, kaj se da narediti iz varjenega železa. Jaz tudi celo skulpturo barvam, ampak tu je, gledajte, to je veliko barv, ne, v bistvu od zlate do bele, srebrne in modre in tak naprej, to je, tak se spreminja barva pljučevine se segrevanjem. Hotel sem samo povedati, kaj vse se da, ne, narediti, ne, brez barve pa je barvno, ne. Te dve sliki sta iz cikla, slikanje na zmečkan papir. To je čist preprost zmečkan papir in vlečeš z barvo samo po površini in potem pač nastane, kar nastane. Da sta te dve podobi takšni, kot sta,
je čisti slučaj, verjetno stvar razpoloženja. Ko sem slikala to žensko, sem najbrž imela v mislih tudi tako žensko, ki je fatalna, kot je rekel že prej gospod. In ko sem slikala tega gospoda, najbrž tudi v mislih koga, ki pač gleda na življenje čisto trezno, tako kot tale gospod tukaj. Če samo strnemo misli likovnega kritika, ki si je vzel čas in nekatere umetnine tudi pokomentiral, gre za zanimivo razstavo, ki predstavi umetnike z drugega zornega kota.